Pozdravljeni, ime mi je Branka. Danes začenjam serijo videov v podporo in pomoč vsem, ki iščejo alternativne metode do zdravja, uspeha in zadovoljstva. Inspiriralo me je lastno iskanje v tej smeri in pa zavest, da smo energetska bitja in nerazdružljivo povezani drug z drugim. Prav posebna inspiracija in motivacija pa mi je letošnji 77. rojstni dan mojega ljubljenega očeta. Vse najboljše, oči! Danes želim predstaviti kombinacijo dveh alternativnih metod zdravljenja, in sicer stare havajske šamanistične metode Ho'oponopono in EFT-ja. EFT bazira na stališču, da prevzemamo odgovornost za vse, kar je. Kar je, se lahko tudi spremeni, če začnemo to spremembo pri sebi. Pa začnimo z rundo tapkanja. Globok vdih. Zavestno sprostimo telo in duha in skoncentriramo svoje misli na ta problem v našem življenju, na bolečino v telesu, na tega človeka, ki nam otežuje življenje, skratka, na težavo v življenju, na težke okoliščine, karkoli pač je. In začnemo. Žal mi je. Prosim te, odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Prosim te, odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Prosim te, odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Žal mi je. Odpusti mi. Hvala ti. Rada te imam. Globoko dih. In ponovimo toliko rund, kolikor jih pač potrebujemo. Do občutka olajšanja. Do občutka spremembe. Po vsakem tapkanju popijemo kozarec vode. Voda namreč pomaga energiji pretakanje in to pomeni pot do zdravja. Hvala, da ste me spremljali pri tej rundi EFT-ja. Ponavljajte tolikokrat, kolikokrat hočete na dan. Najboljše zjutraj, takoj potem, ko vstanete, rundo, dve, tri, kakor pač kdo potrebuje, in zvečer, kot zadnja stvar, preden zaspimo. Enostavno, rundo EFT-ja. Olajšanje pride, zagotovljeno. Do naslednjič!